gre za kršitev nekega demokratičnega načela. RTV Slovenija je javni servis, ki mora služiti vsem nam. In potem, ko smo mi izpolnili vse zakonske pogoje, da smo lahko vložili kandidaturo, mi osebno v Listi za pravični razvoj smo zbrali 2000 podpisov, izpolnili tudi vse ostale norme, postavili odlično ekipo kandidatov v 88 okrajih, 81 kandidatov, od tega 40% žensk, vse torej zakonske norme nas ne morejo več deliti na parlamentarne in izven parlamentarne, ampak smo zdaj vsi enaki. Kakšna je razlika naše Jožice Bratanič, ki kandidira v Brežicah, ki je sindikalistka Mercatora in se bori za pravice, da bi delavke ostale ob nedeljah doma, in Janeza Janša Grosupljen? Po naši oceni nobene in po oceni pravnikov prav gotovo nobene. In tukaj bodo imeli na RTV-u velik problem. Mi bomo vložili najverjetneje tožbe zoper urednike odgovorne, ki so onemogočili nam, da povemo ta dejstva, ki nam onemogočajo tudi to, da govorimo resnico, torej tisto, kar se na nek način v neki normalni parlamentarni demokraciji lahko pove, in nam seveda nihče ne pride na tiskovne konference. Hkrati seveda so za nas namenili samo eno oddajo Soočanj, kjer bi se naj soočili mi, izven parlamentarni predsedniki. A povejte mi, kaj se naj soočamo mi, za kakšnimi stališči, za kakšnimi vprašanji? Če bi nam dali seveda možnost, da se soočimo z tistimi, ki 4 leta vladajo v tej državi in zaradi katerih je tudi kompletna vesoljna Slovenija nezadovoljna, potem bi najverjetneje ta teža bila popolnoma drugačna. Ker pa nas pri tem seveda onemogočajo in tako rekoč forsirajo po nekem ameriškem scenariju bolj ali manj dva, z nekimi osnovnošolskimi vprašanji o tem, kdo je kaj, kje je kdo napisal kaj, pa seveda delajo iz njih bebce, se seveda stvari postavijo popolnoma drugo vlogo. In jaz tukaj, danes na tem mestu povem, da bomo seveda storili vse, da bomo pozvali tiste parlamentarne stranke in liste v Evropskem parlamentu, ki seveda razumejo, kaj pomeni pojem demokracije, da bomo seveda vložili tudi oceno ustavnosti pravilnika RTV, ki bo prav gotovo padel, da bomo na koncu vložili tudi tožbo na Mednarodno sodišče za človekove pravice v Štrasburg in da bomo najverjetneje seveda pozvali vso svetovno javnost, vse svetovne novinarje, da nas tukaj podprejo, ker to, kar se dogaja pri nas, se je zdaj nazadnje dogajalo v Zimbabveju, pri nas v Sloveniji pa nazadnje leta 1947. Zdaj bo zahtevo po presoji ustavnosti bodo podpisali vse izven parlamentarne stranke, to že imate potrjeno. Zakaj pa toliko govora o tem najverjetneje, kaj zagotovo je verjetno in kaj mogoče še v zraku? Prav gotovo vse te stvari seveda prisiljeni narediti. Razmišljamo celo o bojkotu nastopa na RTV. Mislim, da bomo danes sprejeli to skupno stališče. Jaz v četrtek ne vidim razloga, da bi se udeležil nekega, da rečem, termina na TV Slovenije, ker nam dajo možnost nekih vprašanj iz osnovne šole, namesto da bi govorili to, kar tare ljudi, to, kar ljudje pravzaprav na nek način ne morejo slišati v teh soočenih. Slišijo samo, kdo je več pokradil, kdo je večji lump, kdo je dobil večje provizije, namesto da bi slišali to, kar pravzaprav ljudje morajo slišati. To je, kakšna vprašanja so včeraj postavljena. In takšna podobna bojo najverjetneje tudi za nas. Se ne, da jaz ne bi želel na ta vprašanja odgovarjati. Absolutno da. Ampak dajte mi potem možnost, da povem tudi tisto, za kar smo šli na volitve. Ker jaz mislim, da moramo predstaviti v teh soočenih naše programe, ne pa odgovarjati na osnovnošolska vprašanja, kdaj je bil slovenski plebiscit in takšne stvari. Ja, absolutno. Samo to si lahko privoščijo parlamentarne stranke, ki imajo preveč časa in preveč sekundaže za nastopanje v javnem mediju. Mi tega časa nimamo in če nam dajo na voljo samo neko omejeno število sekund in nas potem seveda še prisilijo s takšnimi vprašanji, jaz ne vidim razloga, da bi se ga takšnega soočanja namreč udeleževal. Kdaj bo znano okoli tega, če bo bojkot sprejet? Danes bomo to sprejeli takoj po tiskovni in podali izjavo za javnost. Jaz mislim, da smo zelo daleč. Kdaj boste vložili tožbo? Še pred volitvami, jasno. Kaj pa, gospod Aver, glede na včerajšnjo aretacijo znotraj vaše hiše okoli Andreja Šiška, kakšno je vaše osebno stališče do tega? Mi se to ne vpletamo. Stranka Slovenskega naroda je legitimno poslala človeka na soočenje, kolikor smo mi bili obveščeni, celo pred tem na TV Slovenija, kjer je predstavil prav tako poglede Stranke Slovenskega naroda. Ali je on obsojen ali ne, to mi ne moramo vedeti, saj nismo organi,
ki bi o tem razsojali. Mi smo neke stvari sicer zasledili v nekih javnih občilih, ampak ne moramo pa seveda soditi nekomu, za katerega nimamo prav nobene, da rečem temu, pravno formalne podlage. Torej, mi, če je pač on bil obsojen, prav gotovo morajo za to poskrbeti tisti, ki so za to plačani, ne pa mi. Mi smo enostavno, tako kot vsem ostalim, omogočili tudi njemu in najverjetneje bi tudi vsem ostalim, da to, kakor pač stranka želi, tudi dostojno predstavi. Zdaj, v njegovo zasebnost se nihče ne upleta. Zdaj, kakšna vaša osebna stališče? Sodni mlini so tudi skoraj vas mleli, ne? No, to je zdaj bedarija govoriti. Jaz sem imel neko zgodbo 12 let, še enkrat za 96 000 evrov. Hvala Bogu, vse je v mojo prid končano, tudi pravnomočno. In jaz seveda obžalujem, da Slovenija kot pravna država tako deluje. Ne zdaj na mojem primeru. Mojem primer je mogoče eden izmed milijontih, ampak ta primer, kjer pa ustava piše, da je Slovenija pravna država in da imamo vsi enake možnosti, pa nam na demokratičnih volitvah to ne omogoča, da je tu gre dobesedno za diktat nekaterih javnih občil, ki so totalno v vlasti in nad vlado oblasti, to je pa zaskrbljujoče in kaj tasga, pa jaz mislim, da tudi Zimbabvejo ni bilo. Če boste izvoljeni, kaj bi bile prve poteze vaše? Jaz mislim, da je treba najprej, seveda, tako sem že večkrat povedal, najprej narediti neko demokratično možnost svobode poročanja, predvsem na javnem zavodu RTV, ker tam je šlo že ne vem koliko sposobnih mladih ljudi in pa tudi sposobnih uveljavljenih novinarjev, predvsem zato, ker niso prenesli tega diktata, na kak način morajo delati. In veste, jaz imam tam ogromno prijateljev. To so moji ljudje, s katerimi sem bil leta in leta skupaj in ko jih pokličem, zakaj ne pridejo poročati, pravijo, da ne smejo. Pa se to je grozno. Je to diktat politikov ali je to diktat urednikov? Torej, politike so postavili urednike. Politiki so jasno in glasno, še enkrat povem, postavili urednike, ki delajo izključno po njihovih navodilih. Če ne bi delali po njihovih navodilih, jih več enostavno ne bi bilo. In marsikdo iz RTV-a, pogledajte, še pred leti je bilo 2400 zaposlenih, danes jih je nekaj več kot 2000. Skoraj 400 ljudi je išlo iz javnega zavoda RTV. Ali vam je RTV odmeril tolikšno minutažo, kot vam je po zakonu mora? Ni. On nam ni omogočil popolnoma nič. Zakon o RTV-u piše, da so v demokraciji vse stranke, ki izpolnjujejo vse možnosti za spopad na državnozborskih volitvah, morajo imeti enako možnost podajanja stališč. Mi do danes, pa danes je 12. dan volilne kampanje, smo dobili na RTV-u samo 20 sekund. In še to slikovne podlage, ko sem jaz povedal, zakaj se zavzamemo, je novinarka povzela zvečer, da se zavzemamo za blaginjo naroda. Pa se to je smešno, enkrat nisem tega, bi rekel, povedal. Torej, še tiste moje besede je dobesedno ponaredila oziroma jih ponaverila. To je za nas škodljivo. Kaj, če si tukaj se naredi kakšen preobrat na javni televiziji, če bodo zdaj vabila začela kapati, boste umaknili to vašo idejo o tožbi? Mi smo za kompromis. Jaz sem za to, da se danes kot neka pogajalska skupina izven parlamentarnih strank sedemo z urednikom, da se usedemo, da se pogovorimo, na kak način bomo odslej naprej obravnavani, da nam da vsaj nekaj možnosti, da povemo naša stališča. Jaz jutri ali pa pojutrišnje zagotovo ne bom šel na televizijo Slovenija govoriti tistih nekaj sekund, koliko jih imam na voljo, neka vprašanja iz osnovne šole. Meni se zdi to škoda časa. Jaz bi želel povedati to, kar moram povedati, za kar smo se pravzaprav borili in za kar se borimo in za kaj naši ljudje kandidirajo. Ste v zvezi s tem že kontaktirali z uredniki? Jaz jim pišem, pa ne odgovarjajo. Jih vabim, ne pridejo. Kaj ne še naredimo? Vi ste za kompromis ali za dolgoročno rešitev problema? Ta problem se lahko pojavi čez 4 leta, če ste zdaj za kompromis? Ne, jaz sem za to dolgoročno rešitev. Nihče se ne sme podrediti javnega medija, ki ga plačujemo vsi mi. Nihče. Janez Janša je 4 leta nazaj obsojal Toneta Ropa, da mu ne dovoli govoriti na javni televiziji. In danes bi se moral zavzeti prvi za nas, ki danes na tem mestu pozivamo najprej predsednika vlade, da nas zaščiti in da pozove vodstvo RTV Slovenija, da nam omogoči demokratičen način našega izražanja. To je njegovo poslanstvo. Če govori, da je Slovenija na pravi poti, demokratična država, potem naj to zdaj tudi dokaže.